že prej, da to ni normalno. Nič na država jemlje. Poznam družino, pošteno, delovno in da se tole zgodil ti res. Gospod Zoran, jaz sem vas klicu. Predresen sem za tako svoj. Najlepša hvala za podporo. To se mora končati. Metos Škarjance, jaz delal sem na tem področju kot zgoditelj v domovih. Tudi socijalo sem se upalil. Predresen, ali zmagal bomo? Upajmo. Mislim, moramo zmagati. Tako, moramo. No, bil sem pa potolažen. Ko sem zvedel, da je predsednik vlade zadolžil ministra za pravosodje, da se pozanima za vašo problematiko. Jaz upam, da se bo ta razplet dobro končal. Verjamem in mora biti tako. Take družine treba ščitati. Točno in to je zdaj vpred. Tako, ne samo moja, ampak tudi druge. Sem rekel, take družine, tako. Kot je vaša in take, dobne.